odpravljamo se v Lesce na kmetijo Vegerila, s katero upravlja Tiren Praprotnik. Mi bomo mu danes pomagali razdevati kompost na njegove tržne gredice. Noro bo raslo, po mojem. Pa fajn, smo se vsi skup malo srečali. Ja, okolje ljudi, sami domači v bistvu. Mi se na naši kmetiji še približno 7 let ukvarjamo s tržno pridelavo zelenjave. To delamo na stalnih gredah. Teh gred imamo približno 100 in v teh gredah se zvrstijo, tam bi rekel, od 40 do 60 različnih vrst zelenjave. Plus tega, da imamo še na določenih delih vrta tudi zelišča. In to tržimo, se pravi smo tržna kmetija. Prodajamo zelenjavo znotraj ene omejene sezone poleti kot tedenske zabojčke. Tam nekje do 30 strank imamo, ker vsak teden jemlje zelenjavo pod nas. Zabojčki so mešani, se pravi v bistvu stranke ne izbirajo zelenjave, ampak mi poskušamo ponuditi tisto, kar je v tistem trenutku na vrhu. Se pravi, zvrstijo se vse kulture od začetku špinače, motovilca do radičev pa do raznih koledarkov na koncu. Jajca prodajamo od kokoši nesnic, ki jih v bistvu pasemo. Potem imamo pa še eno manjšo čredo ovc, ki skrbi za to, da se trava popasta pokosi. V bistvu smo z leti povečevali našo kmetijo in zdaj kmetujemo na 14 hektarjih. V zadnjih letih vzpostavljamo tudi trajne nasade, bi temu rekel, ker je bolj konec za to, da bomo imeli dovolj raznega sadja, pa tudi tisto vrsto, ki nam prinaša v bistvu kalorije. Ker samo od sadja ne moramo živeti, ne? Zato dajemo tudi lešnike, not, orehe, kostanje tudi. V bistvu je bil princip tak, da pogledamo, kaj raste tukaj okrog nas. Če pogledate, imate dosti leske, zraven boste videli tudi ogromno divjih češenj. Lipe je velik, pa hrastostar. Hrast v bistvu nadomestimo ravno s temi kostanji, pa z orehi. Leske nadomestimo z debeloplodnimi. Vmes je še ogromno šipkov tukaj, zato bomo še šipke, pa še ostalo je godičev je kot podrast. In na ta način v bistvu poskušamo, da nam narava pove, kaj ne tukaj raste. Vmes so pa tudi recimo, ne vem, tudi sadne drevesa, jablane, hruške, niso pa prevladujoče. Ne? Ja. Se pravi, moramo v bistvu druge zbirati, ki so prevladujoče. Mi sadimo na tiste območja, kjer že zdaj pasemo živali in tam bomo v bistvu, nam je cilj senca. Ne? Zato v bistvu na travnike vključujemo drevesa, poskrbimo za to, da so na dovoljšnji razdali, da je ta površina vmesna še vedno uporabna. V končni fazi nam bo pa tudi prišla prav, ko se bojo enkrat krošnje sklenile, in je pa ta senca deloma cilj, zato ker živali tudi rabijo biti v senci. Na zelenjavnem vrtu je pa v bistvu zato, ker je ta zelenjavni vrt po prehodu. Jaz v perspektivi računam, da se morda ne bo več toliko s takšno mero zelenjave ukvarjal, s takšno površino. In je v bistvu že zdaj pametno, da razmišljamo, da je v bistvu en celosten načrt v zelenjavu. Ta prehod iz enega območja, ki trenutno predelujemo zelenjavo, na en trajni nasad. In tukaj pa drevesa čisto še ovirajo, ker rabijo mogoče 5 do 10 let, da sploh toliko zrastejo, da bodo delale si. Ja. Pa začne se tak način kmetovanja lahko zelo malo. Zato, ker v bistvu, koliko mi počnemo, se probamo izogniti infrastrukturi, dragim strojem, probamo v bistvu pravilnim načrtovanjem si olajšati stvari. Pri managementu govorimo tako prostorski management, kot časovni, se pravi, kako upravljamo živalmi na naši kmetiji, kako v bistvu v 10 letih načrtujemo, da bo neka stvar nadila senco, o tem govorim. Da si damo stvari na pravo mesto, da nam bodo potem služile in da nam ne bojo čez 10 let na poto oziroma da jih ne bomo na napačno mesto dali. Sicer zahteva to ogromno znanja, je fajn, da se že nekoga obrnemo, ki ima to znanje,
ker tle čisto vseh odgovorov na začetku ne imamo, lahko to terja leta in leta študija. Jaz sem svoj lasten čas leta in leta v bistvu temu posvečal, da sem te stvari ne študiral, ampak to zahteva, se pravi, prvo znanje, drugo pa potem zelo dober način na podlagi tega znanja.